Pozdravljeni v naših prostorih joge v vsakdanjem življenju, vadbene enote Murska Sobota. Naš sistem je zelo obsežen, zasnovan je na več tisočletni jogijski tradiciji, vseeno pa je nekako zasnovan in krati prilagojen tudi za modernega človeka. Naš učitelj in avtor sistema Paramahamsvami Mahasvarananda je zasnoval 8-stopenjski program. Vendar se je tokom let pokazala potreba po specifičnih skupinah in tako smo v sodelovanju z zdravniki, terapevti, tudi z pedagogi in vadečimi ustanovili oziroma organizirali, se izobrazili in imamo sedaj jogo za hrbtenico, jogo za starejše, jogo za otroke, jogo proti stresu in v kratkem vključujemo jogo na stolih. Ali se vaše vadbe razlikujejo s tistimi klasičnimi in ali obstajajo tudi razlike med tistimi, ki jih v zdravstvenih domovih izvajajo fizioterapevti? Zdaj, potrebno je ločiti vadbenike, ki prihajajo k nam na vadbeno skupino, se pravi joga za hrbtenico, in vadbenike, ki prihajajo na stopensko jogo. Če imamo ljudi, ki prihajajo in nimajo nobenih diagnoz, se vaje izvajo lahko nekoliko drugače kot pri tistih, ki imajo že diagnoze. K nam na vadbo za jogo za hrbtenico prihajajo, se pravi, vadbeniki, ki od zdravnikov ortopedov že imajo določeno diagnozo postavljeno. Ker sledimo zdravstvenim smernicam, se v osnovi te vaje ne bi smele biti drugačne, ker tudi mi sledimo stabilizaciji mišica medeničnega dna, vendar vseeno pa gre v principu za vadbo joge. Se pravi, izvajamo asane, položaje in vseeno ta vadba temelji na principih joge, v tem je drugačna, ampak osnova pa je v bistvu mora biti enaka. Vsaka vadbena ura se začne z sproščanjem, kar zajema mogoče tretjino oziroma malo manjši del vadbene ure in se skozi stopnjo potem te tehnike sproščanja spreminjajo. Potem so to telesne vaje oziroma asane. Najprej se vadbeniki naučijo pravilne stabilizacije, aktivacije teh stabilizatorov trupa, pravilnih prehodov iz enega v drugi položaj. Zelo pomemben del vadbene ure so vaje dihanja oziroma tehnike dihanja, kasneje so to pranajame. Za nas predstavlja tehnika dihanja zelo pomemben del pri vadbenikih, ki imajo težave s hrbtenico, ker se morajo naučiti pravilnega jogijskega oziroma lahko tudi trebušnega diafragmalnega dihanja, ker je ta mišica zelo pomemben stabilizator. Vključimo pa tudi tehniko mudre, se pravi, gre za aktivacijo mišic medeničnega dna, ki so prav tako zelo pomemben del pri stabilizatorjih hrbtenice. Na tem so največji poudarek pri vadbenikih, ki prihajajo na to skupino za hrbtenico. Pri vsaki vaji asani, ki jo pokažem, ki se potem vadbenike učijo, pač povemo učinke vaje asane in tudi vse kontraindikacije oziroma na kaj morajo biti pozorni. Če so to vadbeniki po posegu, ne vem, vratnem delu hrbtenice ali v ledvenem, ali so vstavljeni kakršnikoli vstavki, pač pri vsaki asani razložimo, povemo in potem izberemo drugo asano, ki je prilagojena za tega posameznika.